Ćao, dobrodošli na trećem delu trilogije. Pet na sveto, okoli rabljenih bajkov, bajkov na splošno, oglasov in tako naprej. Najbolj šli skozi pet na sveto pri nakupu rabljenega bajka, no mogoče tudi novega, konc koncev. Ono danes je 1. april in meni ni nič smešno. Torej, prvi na svet, najprej se odloči za tip bajka. Preden greš sploh iskati in gledati, karkoli se odloči, kaj hočeš furati. Ali boš imel samo za downhill, ali bo to enduro, ki bo za vse živo, ali ima že downhillca, pa bi rad imel all mountaina, ali pa enega z malo manj hoda, ali bi imel mestno kolo, ali bi imel e-bike, ali bi imel... Whenever I'm having a hard time making a decision, I think about the benefits of each choice. Hey, that's a great idea. Najprej se odloči, kaj hočeš furati, da si že malo ozožaš ta spekter koles, ker če greš na bike.si ali pa če greš na spletno stran, napišeš notri gorsko kolo, je tega milijon. Da se osredotočiš točno na tiste bajke, ki jih hočeš kupiti. Velikost koles, koliko hoda, velikost bajka, tako da greš pripravljen notri v vojno, s temi fucking oglasi, da točno veš, kaj iščeš, da te ne zmedejo ostale stvari. Če pa imaš budget nižji, potem pa pač moraš vzeti za kup par zadev in iskati v bistvu najboljšo opcijo. Potem gremo na drugi nasvet. Določi si budget. To je ful pomembno. Moraš iti v nakup rabljenega kolesa brez nobenega budgeta. Ali pa, ja, ne vem, manj 300 evrov. Prenizek budžet. Torej, določi si budžet, naj bo realen. Where's the fucking money, shithead? Ne, na primer, ok, imam 2 jurja, kaj dobim za 2 jurja? Lahko dobiš za 2 jurja full dober rabljen bike, 2-3 leta star, karbon z bolano opremo, lahko pa dobiš za 2-200 novo kolo, slabšo opremo, ampak je pač 2-21 model, ali kaj takšnega, dobra. To zdaj lih ni najbolj primerno, ker ni koles, ampak imaš za tak budget, imaš opcijo, če imaš okoli 2, 2,5, imaš že opcijo novega kolesa ali pa rabljenega z boljšo opremo. Zdaj, če imaš nižji budget, dajmo reči tam od jurja do jurja pa pol, tle ti v bistvu odpadajo že nova kolesa, mogoče kakšni trdaki, ampak več ali manj si v rangu kakšnih Rainov, mogoče starejših Endurotov, Focus Sem, na primer, je v tem rangu, tako da v bistvu si malo zožaš okvir, ampak lahko dobiš dobre bajke, ne. I compromised. I ate grilled cheese off the radiator instead. I wanted to fuck a woman, but I compromised. I jacked off in a tissue. You see where I'm going? Torej, ali bi rad imel pač cenejši bajk, pa se upgrada potem, torej ima, ne vem, neko slabo vilico gor, pa si bolj upgradaš, si vzameš, si rečeš, ok, ta je jure 200, ampak bom dal 300-400 evrov za drugo vilo, ali bi pač plačal mogoče malo več in imel že v štartu malo boljšo opremo, to si moraš se odločiti, to je najboljše, da si narediš na list, si napišeš točno, kaj bi, kaj ne bi. Najhujše, ko imaš budžet, ki ni pretiran, tam med jurja pa po, te mraš dva, tam je najhujš, najtežje iskati bajke, zato ker imaš že skoraj nove bajke, s ful slabo opremo, imaš 3-4 leta stare, s ful dobro opremo in pol vedno ne veš kaj vzeti, ali bi vzel novega ali onega. Zdaj odvisno kaj je, če gledaš bajk za ga prodati pol naprej, če imaš v glavi, ok, to bom kupil in bom prodal čez 2 leti, je valjda boljše, če kupiš novejši bajk, zato ker bo potem tudi ta letnica v oglasu bolj mamljiva. Če pa kupuješ bajk, ki ga misliš imeti ali pa furati ali pa te ne briga potem za prodati, potem vzemi tisto, ki ti je bolj všeč, ki ima boljšo opremo, ki je boljše ohranjen konc koncev, da ti bo trajal dlje, da imaš manj denarja za servise, za zmetati. Tretji nasvet, če je predobro, da bi bilo res, ponavadi ni res. Če je hud bajk za neko nizko ali prenizko ceno ali pa nerealno ceno, še posebno v teh časih, je po vsej vrednosti kakšen nateg. Ča-ča, real smooth. Vsake toliko se pojavijo tudi na naših oglasih hudi bajki, karbonci za, ne, jurja 200, jurja 300. Zdaj, ali je nateg in te potem hoče, da jim ti prenakažeš denar in se ne javlja več, ali pa so to ukradena kolesa. Tako da, pazi, ko kupuješ bajk iz tujine, ko ne moreš ga tlih pogledati in delaš mu na zaupanje, če je predobro, da bi bilo res, raje pojdi stran. Če nimaš opcije pogledati, če ni, lahko prosiš za video, lahko prosiš za večje informacije, če to dobiješ, potem ajde, ne. Ampak načeloma so cene kar realne. Redko kdaj se prodajajo bajki iz neke nuje. I suck your dick! Ew!
tako da to moraš vedno paziti, nekaj zaupati, ne se zaletet, ker je pač jurja cenejše ali zadeva ali pa 500 evrov cenejše kot pri nas, zato ker ponovadi se to ne obrestuje. Ti bajka smo zbrali, budžet je določen, vemo, da smo mu vzeli bajk za jurja pa pol, vse opremo imamo, zbrali smo 3 kandidate ali pa 2 kandidata, gremo na ogled, pedi po dnevi, isto kot z avti, isto kot z vsemi stvarmi, pedi po dnevi, teme, sence, luči zakrivajo fulejnih stvari, ki ni dobro, da so zakrite. Tako da vedno pedi po dnevi gledati kolo, zato da vidiš praske, mogoče so kakšne razpoke, ki je na okvirju. Imaš več možnosti, da ugotoviš kaj takega, greš sredi dneva. Dobro pregledaj kolo, z vseh strani. Ne se fokusirati na to, kako zgleda od zune, če je čist, če pa pogledaj, če ima zvit, še posebno, če kupuješ malo dražje kolo, če je zvit menjalnik, če so pod udrtine, ki je od spode, pod kakšnimi nalepkami, če so podrsani slajderi, odvisno tudi od budžeta. Zdaj, če boš kupoval bajk za jurja, če je cel, in če dela, je potem to tone. Pri bajku za jurja nimaš kaj dosti komplicira. To isto. You pop this piece of crap in, and what do you get? Tako da kupuješ 20 let star avto, za se voziti v službo. Pač če dela, če skupaj več kot toliko, je to tone. Zdaj, če kupuješ bajk za 3-4 jurje, ki je v bistvu že v rangu novih koles, ali pa 2 pa pol, da je moraš, pač moraš biti malo bolj pazljiv, zato da se pač ne nategneš, da boš bo imeti potem še stroške zraven. Poglejš ti vilke. We want the numbers, Mason. That's all we've ever wanted. Številke kolesa. Obrni kolo na streho, pogledaj, če so vse številke od spodaj. Če kupuješ dražji bajk, moraš imeti zraven papirje, torej če je bil kupljen, imaš račune, garancije, tudi če ne veljajo. To ni poni, ki je bil pač nikje. To je bajk za par jurjev, moraš imeti papirje, moraš imeti dokumente, zato ker če hodiš v bike parke v tujino, če hodiš, ne vem, na letala, če se voziš z avtom na strehi in to stavijo policaji, nekaj dokaze moraš imeti. Zdaj najhujše, če kupiš bike, ga vzameš, je ful lep, je ful dober deal, dajmo reč, in greš domov, nimaš omenih potrdil, da je to tvoje kolo, da si ti dugo to, da imaš uno, na koncu niš niti številk od spodaj, so pobrušene, ali vedno pazljivo, številke so ful pomembne in še en pro tip, takoj, ko kupiš kolo, slikaj številke in si jih skrani nekam v oblak, tako da imaš te številke vedno pri roki. Jaz recimo, jaz sem imel problem, meni so ukradli 2 kolesa iz garaže, enega Lapierra Frogia pa še enega Focusa, to že nekaj let nazaj. Imel sem dokumente, nisem pa imel obene številke, ker nisem slikal. In od takrat naprej, vse pol sem jaz najdel eno kolo, ni bila to taka težava, ampak lahko bi imel pa ful velike probleme. Če ti slučajno kdaj ukradejo kolo, potem lahko vse policije po svetu tipkajo notri številke in točno vejo, ok, ta bajk je bil ukraden. In nočeš pa kupiti rabljenega kolesa, ker boš dal 2 jurja, boš šel čez mejo, te bojo ostavili, bojo pogledali kolo, brak je fakt to ukradeno in ti si ostal brez kolesa in brez 2 jurjev. Poglej na raznih linkih, kjer so ležaji od zadaj, če je kje počen, še posebno pri karboncih. Poglej, če so kakšne udrtine, bil kje popravljen. Karbonce se dajo kar lepo popraviti, tako da tam ni tak problem. Problem je, če kupiš aluminica, ki je bil švasan in po vse verjetnosti bo počel zraven švasa, to se pač ne da rešiti, ker je tak material in ko je enkrat popravljeno, je res težko to potem ustaviti. Ko je potopno sedežno oporo, probe če dela, brem za probe če dela, malo se zapeli po parkingu, malo skače, da čuješ še kakšen klank ali kaj tašnega v vzmetenju. Če ima kakšne dokaze o kakšnih servisih, je vedno dobro imeti. S tem pridemo na točko 5. Že ko kupuješ bajk, ko si določiš budžet, ko si greš ogledat kolo, potem ko ga potencialno kupiš. Bodi pripravljen na dodatne stroške. Torej, ukalkuliraj si oni prejšnji budžet, si ukalkuliraj dodatne stroške. Ker lahko se zgodi zaradi načina furanja, da ti bo v enem tednu, ker je pač en oni prej fural, na tak način ti furaš malo drugače, si malo bolj agresiven, ti bo trgalo 2 špice recimo na wheelsetu, to ni krivda prodajalca, on je pač fural drugače. Bodi pripravljen, da zaradi drugačnih nastavitev, da se kaj zgodi. Ali pač, ko si ga pogledal, nisi dobro pogledal ketne in to je treba zamenjati ketno, kakšen zobnik.
To, če so bajki rabljeni, se lahko zgodi po enem letu, da te kje odtrga, kakšen ležaj v pedalih, kakšen ležaj v pestih. Take stvari moraš biti vedno pripravljen, tako da si vedno pusti enih 200 evrov, 150 evrov za neke nujne stvari, ki se ti lahko pojavijo. Če ne drugo, bo treba zamenjati gripe, meni pa še zdaj recimo te dead gripi in pač bi kupil takoj nove, kakšna pedala, če jih dobiš sploh zraven, pa jih sploh ni. Tako da vedno ukalkuliraš si neke skrite stroške, ki mogoče niso skriti, mogoče prodajalec ni vedel, da je to, ne vem, že na meji pokvarilo ali karkoli. Tako da pač bodi pripravljen na take stvari. Vedno si ukalkulira to, da ne boš pol presenečen in slabe volje, ko boš porabil točno 1500, ker si imel jurje pa pol in hočeš furat in se boš zagonil, češ jumping on šlen, da ti bo trgalo pedalo, ker je bilo pač staro ko zemlja, ne. Ali pa imel slabe ležaje notri. Tako da to je bilo pet na svetu pri nakupu rabljenega bajka. Mislim, da je ta trilogija rabljenih koles zaključena. It's done. Yes, Mr. Frodo. It's over now. Upam, da je bilo všeč, da vam bo kaj pomagalo. Če ti všeč, spusti en like spode, mi ful pomeni. Lepša hvala, se vidimo naslednjič. Yeah, boy!